Lepo pozdravljene gledalke in gledalci Vroče teme na portalu domovina.je. Slovenija praznuje dan državnosti in prav je, da se tega spomnimo tudi na portalu domovina.je. In v našem studiju lepo pozdravljam predsednika osamosvojitvene vlade, gospoda Lojzeta Peterleta. Lepo pozdravljeni. Domovina je. In pa ministra za informiranje v osamosvojitveni vladi, gospoda Jelka Kacina. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Spoštovana gosta, kakšen je duh naroda 32 let po osamosvojitvi Slovenije? Je takšen, kot ste si ga želeli in predstavljali takrat, ko ste kot voditelji te države nosili glave na tnalo, gospod Kacin? Kakšen je duh naroda, pravzaprav ne vemo. Jaz srčno upam, da je duh naroda drugačen, kot ga kažejo državni mediji ali pa vladni mediji, ki se ukvarjajo z nekimi svojimi travmami in enostavno ne hodijo po zemlji. Če bi šli leta nazaj, takrat, ko se je to dogajalo, leta 90, je bila na eni strani euforija zaradi prvih demokratičnih volitev, drugačnega tedanjega skupčinskega sestava, treh zborov, drugačnega razmerja sil, ogromnih pričakovanj, pa potem pol leta kasneje, ko pridemo do plebiscita, res plebiscitarno izražena volja in pričakovanje, da se temu umiranju države na obroke naredi konec, da gre Slovenija svojo pot, s tem jasnim mandatom se vlada zaveže, da mora v pol leta pripraviti vse, kar je potrebno za osamosvojitev. Tisto, kar meni ostaja ves čas v spominu, je, da eno leto po prvih demokratičnih volitvah, kljub vsem tem negativnim izkušnjam, ki smo jih vmes imeli, ne spomnim, tam v Mariboru smo imeli že smrtno žrtev, ko je JLA posredovala, ko je prišlo do ugrabitve dveh častnikov teritorialne obrambe, ko je Jožef Simčik bil povožen, so še vedno vsi pričakovali, da se bo kaj zgodilo samo po sebi. Jaz sem skoraj celo leto do konca aprila, ko me je predsednik tedanjega izvršnega sveta prosil, da postanem sekretar za informiranje, se ukvarjal z obrambo, bil sem namestnik sekretarja za obrambo. Trudili smo se, da na nek način zavarujemo osamosvojitev, saj, če smem tole dodati, ni šlo maja leta 90 samo za razorožitev teritorialne obrambe. Ivan Hočevar je podpisal ukaz, v katerem je zahteval, da se pobere tudi orožje občin, centrov za obveščanje, službe za opazovanje, javljanje in alarmiranje. Skratka, vse infrastrukture občin za osamosvojitev. Pa je kljub temu en velik del političnega prostora sanjal, da se po razglasitvi samostojnosti ne bo zgodilo nič. In ko se je zgodilo, so bili pa vsi neskončno presenečeni. Torej, govorim na eni strani o ogromnem pričakovanju, na drugi strani pa nekem izjemnem, bom rekel, nerazumevanju realnosti, kaj se v svetu dogaja, kaj se nam ima zgoditi in da se nam ima boriti. To velik del tedanjega političnega establishmenta enostavno ni videl teden dni naprej. In takrat, ko smo morali zavarovati našo osamosvojitev, ko smo se morali za osamosvojitev boriti, ko smo imeli ranjene in padle. Vsega skupaj v Sloveniji takrat izgubilo življenje 76 ljudi. Danes doživimo situacijo, da na nacionalki razpravljajo o tem, ali je vojna sploh bila ali ni bila. Uporabljajo iste termine, kot smo jih slišali takrat, ko sem šel z zunanjim ministrom in predsednikom predsedstva v Zagreb, pa je predsednik sosednje države rekel, da se gremo pri nas v peretno vojno. Približno tako stališče danes na nek način vidim pri odnosu te vlade do naše preteklosti in dejstva, da so dobili slovensko državo v upravljanje, pa ne vejo, kaj bi z njo. Torej, to je, kako bi rekel, ena velika frustracija. Prav o tem bomo govorili še v nadaljevanju. Gospod Kacin, pa mogoče še midva, gospod Peterle, duh naroda po 32 letih. Jelko mi je dal eno lepo podlago za prve stavke.
za odgovor na to vprašanje. Namreč to, o čemer je zdaj le on govoril, tega večina Slovencev danes ne ve in zato tudi ne more imeti do tega odnosa. Zato se tudi hecajo s Titovimi majcami ljudje, ki so se rodili v samostojni Sloveniji, razlagajo, kako lepo je bilo v Jugoslaviji in podobne paradokse doživljamo. Ne samo tega, da ni bilo vojne, da niso pobrali orožja in tako naprej. To mene zaskrbljuje, ker to tudi vpliva na stanje duha. Če ljudje niso informirani v šolah, kaj se je zgodilo oziroma zakaj se je zgodilo, sem in tja se še zve, da smo imeli osamosvojitev, ampak ni razlage, zakaj do nje prišlo. Ne? In to me skrbi, ker to pomeni, ta neinformiranost pomeni potem pač svoj vrsten odnos do domovine, do vrednote države. In jaz sem in tega govorim na kakšni šoli. Ljudje ne razumejo, če jaz uporabim besedo partijski, ker ne vedo, kaj to pomeni partijski. Ne vedo, kdo je bil Helmut Kohl. Sem in tja, kdo ve, če ima verne starše, kdo je bil Janez Pavel II. Mi smo zdaj eni detki, če tako rečem, ki razlagamo neke čase. In jaz bi rekel, da tisti del, ki je doživel vse to, ima precej jasne poglede, jasna stališča in se čudi, v kakšno situacijo smo prišli. Mi imamo zdaj prvič na delu vlade, ki se takoč odkrito norčuje z osamosvojitve. Ne? Pa ne gre tukaj samo za odnos oziroma za ukinitev muzeja slovenske osamosvojitve ali za nezaslišani, neevropski, necivilizacijski odnos do dneva spomina na žrtve komunističnega nasilja oziroma komunistične revolucije. Mi smo zdaj v enem, jaz bi rekel, v eni civilizacijski, da ne rečem tudi v bontonski zagati, pri nas tudi bonton ne deluje več. Ne? Ljudje se zmerjajo z zmerljivkami iz časov 41-45. Če enmu eden ne paše na levi, ga proglasi za fašista ali izdajalca, s takimi se seveda ne pogovarjamo, ne? Lejte, mi dva so oba doživela tisti čas in jaz trdim, da imamo danes manj dialoga, manj politične kulture kot pred dobrimi 30 leti, ko smo menjali politični sistem in zapustili neko državo, ki je niso uničili demokrati, ampak komunisti se niso mogli zmeniti kako naprej. To se mi zdi prav, da omenim ob tej priliki. Spominjajo se neke karavane predsednikov, ki je potovala po državi, ampak se ni mogla ničesar zmeniti. Ne v Titogradu, ne v Beogradu, ne na Brdu ali Bledu, ki so že bili. Ne. Skratka, in jaz sem vesel, da sem danes v tej družbi ravno z bivšim ministrom Jelkotom, ki je takrat prevzel izredno pomembno vlogo in jo je tudi opravil, tako kot se spodobi. Da ne samo, da je svet vedel, kaj se v Sloveniji dogaja. Ne? In mi dva sveda, ali pa jaz pač govorim zase, ne? Jaz nimam vtisa, da bi se me kakšna demenca lotevala glede tistih časov. Ne? Natančno vem, kako je bilo, kaj je bilo treba narediti. Vesel sem, da smo ta podvig speljali. Vesel sem vseh, ki so nas podcenjevali. Jelko je že prej rekel. Ne? Jaz se spomnim tistega stavka ob Markovičem prihodu v Ljubljano, ko je skušal še opozicijo prepričati, da potegne z njim. Je padel en znan stavk. Ne? Sam malo počakamo, da bo zaropotal. Pol bomo pa videli. Ne? Pol pa zaropotali, pol so pa tudi videli. Ne? In res je bilo to presenečenje, da smo se mi obranili, da smo bili pripravljeni na obrambo, je bilo veliko. Ti si prej omenil tudi Poljče, ampak dajmo še kakšno vprašanje. Gospod Kacin, sami ste bili najbrž to tudi delno iz simbolnih namenov, ampak tudi zaradi bogate izkušnje iz krizne situacije, torej vojne,
nosilec komunikacije z javnostjo nedavno v času COVID-a. Pa mi dovolite eno primerjavo. Občutek je, da se javnost pred 31 leti drugače odzvala na sporočila oblasti, kot je bilo to v času COVID-krize, kar smo doživeli vsak po svoje. Čemu to pripisujete? So se generacije spremenile? Bi se moral način komunikacije bolj prilagajati sodobnosti? In pa zakaj menite, da smo pred 31 leti znali stopiti skupaj, pri COVID-u pa ne? Pred 31 leti je trajala večletna kriza. Videlo se je, da je država razpadala, da je bila tik pred bankrotom. Mi smo imeli bankovce za 50 milijonov. Veste, to so stvari, ki jih danes nihče ne more... Milionarje smo bili. Ja, nihče ne more verjeti. Ne? In ko je Marković uvedel blokado pa fiksen tečaj, je bil to, bom rekel, en rešilni pas za nekaj časa. Ampak potem, ko niti tedanja Zveza komunistov ni več videla nobene možnosti, da ostane v Zvezi komunistov Jugoslavije in so prvi komunisti odšli iz Jugoslavije, bi moralo biti vsakomor jasno, da države ni več. No, ampak tisto, kar je najhujše, je, da so komunisti tisti, ki so odšli za to, da bi državo spet sestavili skupaj, zagovarjali neke druge cilje. In ko je plebiscit pokazal tak rezultat in tak zavezujoč mandat, potem je nastopil na eni strani šok. In tisto, kar jaz zamerim, je zamera politični eliti. Ne moreš zameriti ljudem. Ljudje so vedeli, da to ne gre več naprej. Ljudje so glasovali na plebiscitu. Ljudje so se odzvali množično na vse te manifestacije. To že prej, ko je vojaško sodišče tukaj ordiniralo v Ljubljani in preganjalo Janeza Janšo in njegove štiri kolege. Ampak mi smo že marca leta 91 bili tik pred vojaškim udarom. Takrat je bilo vse pripravljeno. In predsedstvo SFRJ ni klonilo. Drnovška ni bilo, so ga klicali, naj vendarle pride, prišel je, vzpostavili so razmerje sil, vmes je šel Kadijević še enkrat v Moskvo prositi svojega kolega, obramnega ministra Jazova, ki je bil potem eden od pučistov, ki so poskušali vreči Gorbačova, ampak šele avgusta, da bi jih vojaško podprli, ampak odgovor je bil, ja, v načelu vas bomo, ampak najprej moramo pospraviti Gorbačova. To je treba pač danes jasno povedati. Ne? In v takih razmerah so se eni še, da rečem tisto, kar se je meni zareklo med COVID-om, so se še kar hecali o tem, da jo sestavili državo. No? In ker se je to tako nakopičilo in ko je enkrat prišlo, ko so ljudje doživeli letalske napade, ko so videli obstreljevanje Gornje Radgone, ko so ubili tiste dva novinarja na Brniku, na letališču, potem so se ljudje čez noc streznili in stvari so šle svojo pot. Takrat se je dalo. Zdaj ob COVID-u pa moram reči, da mi krize tako dolge nismo imeli. Kriza je nastopila, bila je uvožena. V Italiji so imeli na stotine mrtvih. Mi smo pa morali tukaj apelirati, naj se vendarle vlada strezni, Šarčeva vlada, da ne bo težav. Zahtevali smo, da skliče svet za nacionalno varnost, da svet za nacionalno varnost odloči, da ni mogoče v Kranju, v Ljubljani, v pogojih COVID-a organizirati koncerta, ki bi bil zelo dobro obiskan. Ta koncert je bil potem za 3 leta preložen, skratka ga ni bilo. Pa jim tudi to ni ustrezalo. Ampak je bil sekretarjat sveta sklican, zato da ne bi bil vodja opozicije seznanjen situacijo, da ne bi vladi ponudil možnosti za sodelovanje. Tako je to izgledalo zdaj v času COVID-a in tako so se tudi odzivali. In tukaj je jasno treba povedati, to pa jaz, glede na mojo funkcijo, ki jo tukaj imam, da opozicija v času COVID-a ni bila del rešitve. Ni bila del rešitve, ampak je bila del problema. Ne bom govoril o tem, kdo je vrgel puško v koruzo, ampak vsi so se zmrdovali nad ukrepi. Nedavno je bila
Televizijska nadaljevanka britanska, ki govori o Borisu Johnstonu, o tem, kakšne težave je imel, ker niso reagirali pravočasno in dovolj odločno. Koliko življenj so izgubili? Mi smo reagirali pravočasno, smo ustavili dnevne migracije, smo se zaprli v družinski krog, smo preprečili to ekspanzijo COVID-a v tistih časih, ampak ne, veste, potem je bil problem drugje, zakaj cepiva? Rečeno je bilo milijon dos je dovolj, saj se ljudje ne bodo cepili. In kljub temu, da so bila jasna navodila, jaz citiram predsednika vlade, ki je rekel, a smo se razumeli? Ne kličite me, ne sprašujte me. Vse, kar lahko dobimo od do aprila, naročite, plačajte, ne sprašujte za ceno, povejte, ali imate, ali nimate. Taki časi so bili. Ne, niso naročili in ker potem AstraZeneca ni bilo, ker je Velika Britanija pobrala vso AstraZeneca, smo ostali seveda z velikim primankajem, ko gre za naše ključno cepivo, ki smo ga imeli. Gospod Peterle, po vsem tem, kar smo sedaj slišali od gospoda Kacina, pa če nekako narediva eno usporednico, ali je vrednota življenja bila v času vojne za Slovenijo več vredna, kot je bila denimo v času pandemije COVID-19? Kako ste vi to dojemali oziroma kako dojemate to danes? Jaz bi rekel, da je bojmeno primerjavo na redu, ki jo mogoče niste pričakovali. Takrat so si Janeza Janša želeli in je opravo eno izjemno vlogo pri obrambi Slovenije. Ko je vodil vlado v času COVID-a, pa je alergija na Janšo se je radikalizirala in traja še danes. Ne? Takrat je marsikdo, ali pa so si številni, da rečem, večina želeli, da bi Janši njegov del posla uspel, našega skupnega posla, ne? Tukaj le pri COVID-u pa, če tudi je bila večina ukrepov, ki jih je ta vlada sprejela, evropskih oziroma takih, kot so jih sprejemali drugje po svetu, ne, je bila ta vlada v situaciji, da kar je naredila, je bilo narobe, v narekovaj. Preveč. Preveč, ja. Ne, je že Jelko sam povedal, kako je bilo z nabavo, recimo, ne. In kako bi bilo, če ne bi nabavili, zdaj ne govorimo o cepilski ali anticepilski poziciji, ne? Skratka, so situacije, v katerih si tepen, karkoli narediš. Ne? In to se je dogajalo tej vladi. In zdaj, ali je bilo življenje takrat več vredno, jaz bom spet to drugače komentiral, ne? Lejte, ko se je zgodila prva smrt v Sloveniji, ne, je mogoče preveč reči zastav dih vsemu svetu, ampak to je bila prva vojna na območju bivše Jugoslavije, prprva vojna v Evropi po drugi svetovni vojni. Ne. In ena smrt v Sloveniji je doživela veliko več pozornosti kot kasneje 100 ali 1000 smrti južno je od nas. Ne? Ljudje so potem, vojna v Sloveniji je bila še zanimiva. Ne? Ko je šla na Hrvaško, Bosno, Kosovo in tako naprej, so ljudje menjali kanale, niso hoteli tega več gledati. Ne? Zdaj le recimo, marsikdo postaja utrujen od vojne v Ukrajini. Ne? Ni več tazga interesa medijskega, kakor je bil recimo. Ne? Jaz mislim, da se odnos do življenja ne menja v osnovi tako hitro pri ljudeh. Ne? Eni imajo tazga, eni imajo drugačenega. Ne? Mislim pa, da se je obakrat mislim, da je prišlo do zavesti, kako smo mi pač odgovorni za življenje. Ne? S tem, da je bilo to vprašanje enkrat bolj v političnem kontekstu, zdaj je bilo pa v zdravstvenem kontekstu. Ne? In v obeh primerih je šlo
za precej negotovosti. Ne, sem prej omenjal tisto, malo počakamo, da bo zaropotal. Ne. Lejte, mi smo bili takrat sami. Danes bomo spominjali se, kako smo zavzeli skladišče orožja v borovnici, v katerem je bilo večina zaseženega orožja, o katerem je Jelko prej govoril. Na dan izvolitve naše vlade smo doživeli to super čestitko iz Beograda, da so pobrali orožje, tako da za nas se je vojna začela takrat, ne 26. junija. Ne. Zdaj me spet nese v velike razlage. Pri tem, ko ste omenili, takrat ni bilo orožja, prekovedo nismo imeli, zaščitne opreme, ni bilo tistih stvari, ki so bile takrat nujno potrebne, pa vseeno, gospod Kacin, vodili ste takrat, oziroma ste bili v neposrednem stiku z mediji, bili ste sedaj z mediji in tudi sedaj spremljate gotovo medijsko situacijo v državi. Kaj vas preseneča v teh 30-ih letih? Kaj se je v teh 30-ih letih ključnega spremenilo v slovenski medijski krajini? Da je postala, bom rekli, skoraj da sama sebi zadosti? Torej, v medijski krajini so nekateri mediji zaradi razvoja novih medijev postali popolnoma zastareli, demode. In da bi ohranili še tiste bralce, ki jih imajo, in to so praviloma starejši, se oklepajo nekih resnic iz preteklosti. Niso v stanju poročati, ampak je njihova naloga samo, da gladijo in promovirajo vlado, kakršnokoli že, kajti oni ne živijo več od bralcev, živijo od vlade in njenih subvencij. In to je res prestitucija. To so zdaj plačani mediji. In kritičnih medijev pri nas ni. To je naš glavni problem. Pri kritičnih medijev ni, zato ker se postavlja vprašanje profesionalnosti urednikov in urednic, vprašanje profesionalnosti novinarjev. Samo cenzure je ogromno, in na nek način je treba preživeti. Naša medijska krajina je opustošena. Vem, da se to grobo sliši, ampak lepo vas prosim, če bi bila neka druga garnitura, bi ta ista medijska krajina cvetela, izdajala bi izredne številke, v katerih bi pribijala predsednika tega, onega, tretjega koalicijo, vse bi bilo kot na frontni liniji, zdaj pa je kot na novoletnem koncertu. Gladenje, lišpanje, facelifting, kaj ne rečem. To seveda ni dobro za nobeno vlado. Ampak Lojze je zdaj govoril o Ukrajini. Glejte, mi smo imeli 2 meseca nazaj situacijo, ko je evropski poslanec vladajoče koalicije, nekdanji predsednik državnega zbora, javno iz Brusla govoril v razpravi v Evropskem parlamentu, da ne vidi nobene možnosti, da bi Ukrajina postala članica NATO. Ta teden je Evropski parlament izglasoval poziv, naj povabijo evropske zaveznice in Evropska unija, Ukrajino v Evropsko unijo in v NATO. Ukrajina bo v NATO ali pa je ne bo. In ker bo, mora biti v NATO. Mora. Njena varnost mora temeljiti na kolektivni varnosti. Ne moremo tvegati ponovno, da bo katerakoli, zlasti ne slovanska država prve linije, predmet manipuliranja ali pa napada iz Moskve. Kremelj se ni spremenil, se ne bo spremenil, še vedno ima imperialne cilje in kot ti profesori mednarodnih odnosov, poslanci te vlade, predstavniki te Slovenije nasprotujejo v članitvi Ukrajine v NATO, se vprašaš, pa kaj so delali teh 33 let? Kje so živeli? Ali to nek sporeden planet? To je naš glavni problem. Ne? Ko gre naš predsednik vlade, pa sredi Dunaja, ob avstrijskem kanclerju reče, število beguncev, ki pridejo v Avstriji in Sloveniji, je nula. Pa lepo vas prosim, no? Zdaj bom pa šel čez mero dostojnosti. Vprašanje, če bi takega človeka izpustili iz psihiatrične bolnice čez vikend. In to se ne dela.
To ni politika, to je popolna odtrganost od realnosti in tak človek nam vodi vlado. Mene je, res povem, me je sram na eni strani, ampak me pa iskreno skrbi. To ne pelje nikamor. Spoštovana gosta, rad bi se ostavil še pri nekaterih potezah vlade, ki smo jim bili v preteklosti priča, ki nekako v srednjo identifikacijsko točko slovenstva potiskajo bolj v preteklost. Ne gre zgolj za ukinjanje muzeja osamosvojitve, temveč tudi za ukinitev dneva spomina na žrtve komunističnega nasilja, ko smo že slišali, kar po dopisni seji med komemorativno slovesnostjo se je to zgodilo, pa vrnitev kipov revolucionarjev na Brdo, pokop z državniškimi časmi bivšega šefa tajne politične policije, pa obisk visoke predstavnice vlade na Čebinah in še bi lahko našteval. Kam smo zašli, oziroma kje smo, spoštovana gosta, zašli? Gospodine. Jaz imam težavo z besedo smo, ne, ker en lep del Slovencev seveda te smeri ne podpira. Tega ustrajanja v, na kmetih bi rekli, v ritenskih hoji. Ne. Lejte, to je zame kot človeka, ki je doživel to spremembo, je na način težko razumeti, kaj se nam dogaja. Ne? Ali da imamo ljudi, ki hodijo v Venezuelo po inspiracijo. Jaz sem bil v Venezueli, pa mislim, da vem, kako tam stvari delujejo. Ne? Jaz sem en čas mislil, da gre za nostalgijo. Potem, da gre za recidiv revolucionarnih idej. Zdaj pa vidim, da gre na nek način za kontinuiteto, ne, da se ta linija pravzaprav v Sloveniji nikoli poslovila in da sinovi očetov, ki so izpeljali ta nasilni prevrat in tudi nasilno prerazporeditev imetja, lastnine, rekel, da je to živo. Ne, tako da jaz zdaj na Titove majce na mladih ljudeh gledam malo drugače in mene sveda je premalo rečen, da me skrbi. Mislim, ta razvoj nazaj proti letu 41, ne, ali pa če se malce pohecam proti Čebinam, je, jaz mislim, da je korak stran, predvsem je korak stran od tega, kar se je zgodilo leta 91. Ne, v temeljni list, ustavni listini lepo piše, od česa smo se poslovili. Ne. Mi imamo veliko v bistvu v vrednostnem smislu protiustavnega dogajanja. Ne. To bomo takoli drugače plačali. Ne. Ne gre zdaj samo za tehnične ali politične probleme te vlade. Jaz mislim, da je paradigmatsko, to je ena huda tujka, ampak gre za paradigmatsko spremembo. Ne. Mi se zdaj le ukvarjamo, reko vidimo na delu dve paradigme. Ena je osamosvojitvena, ki je evropska, je demokratična in tako naprej. In ena je pa revolucionarna. Ne. Lejte, jaz razumem podjetnika, ki sliši, da je treba tako ane grde kapitaliste stisniti, da išče prostor in vidim, da ga eni dobivajo boljše pogoje za poslovanje na Hrvaškem, na Koroškem, v Furlaniji. Eni grejo v Arabske Emirate, eni grejo v Anglijo. Ne. Mislim, da je premalo zavesti o tem, koliko kreativnih ljudi zapušča Slovenijo zaradi stanja duha. Ne. Ne zato, ker ne bi mogli službe dobiti, se študirati in tako naprej. Ne. Torej, jaz doživljam tale čas zdajle te nove vlade kot izrazit odklon od tega, za kar je šlo pred 30 leti. Ne. To, in ne gre samo za ta dejanja, ki štrlijo, kot je ukinitev muzeja. Ena vlada ga postavi, druga ga ukine. Spomin na žrtve komunizma, ki je evropska kategorija, ne, in Timothy Ash je lepo rekel, ne, bistvo Evrope je kultura spomina. Ne, ne, nam se en del spomina ga brišejo in ga pa na kubik uvajajo nazaj. Ne. To pomeni, da se tudi kriteriji
menjajo. Ne? In ko, bom šel še enkrat na tisto, kar sem prej povedal. Ne? Mladi ljudje preprosto ne vedo, zakaj je šlo. Ne? Niti ne vedo, da smo imeli vojno za Slovenijo. Ne? In mi se bomo s to zgodbo morali spoprijeti. Jaz upam, da bodo ljudje razumeli, kaj se nam je zgodilo in da se bo zgodila spet sprememba, ki nas bo spravila nazaj na osamosvojitveno smer. Gospod Kacin, če smo videli pestro paleto strank v Demosu, ki so vseeno jim je šlo za nek cilj, jim je šlo za nekaj konkretnega, pa se mi zdi, da danes vidimo, da iz leta v leto politika bolj gradi na nekih okopih, bolj gradi na tem, da se oddaljujemo eden od drugega. Ali ni še čas, da bi skupaj politika naredila dva koraka nazaj in potem enega skupaj naprej? A je sploh to mogoče? Prej ste zastavil vprašanje in Lojze se je ugradil in se je spraševal, ali smo. Jaz mislim, da smo zreli. Ko gre za vprašanje ukinitve dneva spomina komunističnega nasilja, javnomnenjske raziskave kažejo, da je nacija zrela. Da prebivalstvo to prepoznava kot napako. Samo vlada tega ne prepozna kot napako. V tem je problem. Jaz izhajam iz partizanske družine. Moj oče je bil tako nemški vojak, prisilno mobiliziran, najprej v delovne enote Arbeitdienst, potem so jih pa iz Arbeitdiensta poslali v Strasbourg, pa so jih tam dali v vojašnice tujske legije, pa so jih trenirali za pancergrenadirje, se pravi tankovsko pehoto, pa je pobegnil od tam na dopust, pa v partizane in je končal na zmagoviti strani. Ampak to, kar je povzročil Tito za svojo navzočnostjo v Ljubljani leta 45 in zahteval, da se pokonča vse, kar je prišlo nazaj iz Koroške in da v onem govoru tamle sredi Ljubljane pravi, ti ne bodo več gledali sončnega zahoda, to pa je nekaj, kar je jasno treba povedati, da gre za izvensodne poboje, da so tukaj še vedno družine, ki ne vedo, kje so njihovi. Jaz imam v svoji družini po ženini strani ljudi, ki so izginili, pa mlajša generacija, pa starejša generacija in nihče ne ve, kje so končali. Končali so pa po svobodi, kot se reče. Leta 45 je bila svoboda samo en dan. Potem je bilo pa po svobodi. Pa se je pa začelo drugo obdobje. Jaz dolgo nisem razumel, kaj, ko mi starejši govorijo po svobodi. Pa so mi pa razložili, da je. Svoboda trajala en dan. Potem se je pa začelo marsikaj hudega. No. In zdaj imamo spet svobodo. In v tej svobodi ni dovoljeno, da bi negovali spomin, da bi se poklonili mrtvim. Pravica do groba je temeljna civilizacijska pravica povsod po svetu. To je visoki predstavnik Incko v Bosni ponavljal dan za dnem v Bosni. Treba je najti mrtve, treba je Srebrenico odkopati in pokopati. Pravica do groba, za to gre. V svobodi, pri nas, pod svobodo, to ni dovoljeno. Mislim, to je civilizacijski standard, ki ga ta vlada ne doseže. To je nekaj nedopustnega. No, in zato na vaše vprašanje odgovorim. Jaz nikoli nisem bil član nobene Demosove stranke. Pa sem bil od začetka koalicije Demos na oblasti, takoj, ko je bilo mogoče, namestnik sekretarja za obrambo. Pa sem bil potem istim Lojzetom sekretar za informiranje. Pa smo leta 98 začeli pogajanja za vstop Evropsko unijo. Lojze Peterle je bil predsednik Komisije za evropske zadeve, jaz sem bil predsednik odbora za zunanjo politiko oziroma zunanje odnose, mednarodne odnose. Midva sva sklicevala obe delovni telesi istočasno na istem mestu. Najprej sva ugotovila sklepčnost enega delovnega telesa, potem pa drugega. On je bil v mojem odboru, jaz sem bil v njegovi komisiji. Ko smo glasovali... Že kar romantično sliče. Ja, no. Ampak sporočilo javnosti je bilo. Delamo skupaj. Delamo za skupni cilj. Koalicija in opozicija. Jaz sem bil v vladajoči koaliciji, on je bil v opoziciji.
Pa smo to delali do konca, skupaj sva šla v Evropski parlament. Jaz sem potem delal tudi v NATO. V NATO moraš videti čez Atlantik, vsaj Kanado in ZDA moraš razumeti. Pa tudi Turčijo, pa tudi te male, Malto tam nekje, pa Irsko z vso svojo zgodovino, z vsemi pokoli in državljansko vojno. Mi tukaj pa enostavno nismo sposobni temeljnega dialoga znotraj državnega zbora. Ko ljudje... To je o bistvenih zadevah. Ja, pa tudi o nebistvenih zadevah. Če nekdo, zato ker je šel na kavo z staferjem oziroma strokovcem iz druge politične skupine, ni več primeren za delo v tistem nadstropju, v tisti pisarni, potem se pač moramo vprašati, za kakšno ustanovo gre. To res ni državni zbor. In tukaj res nimamo, ne moramo biti ponosni na nič. Res. Imamo pa empatijo do šimpanzov, če slučajno ni na voljo goril. Zato pa imamo empatijo. In to še poudarjamo. In potem sami to vlečajo naprej in promovirajo. Mislim, v taki državi živimo in to seveda ni pot naprej. Ni pot naprej. Jelko mi zdaj spomnil eno zadevo, ki sem jo prej spustil. Ampak bi rad povedal, da bolj razumel, za kakšno razliko gre. Jaz sem vesel, da se Jelko sam spomnil, da je prišel v Demosovo vlado iz opozicije. Jaz sem ga nekje na eni konferenci slišal govoriti in se je kot ta bi pa bil sposoben speljati to zadevo, ko bo trše. Ne? In sem ga povabil. Po moji vladi so bili še drugi, Jožica Puhar iz stranke nekdaj vodilne, SD oziroma partije. Ne? In tretjina ministrov ni bila iz Demosa v moji vladi. Ne? In mi smo pokazali, da je možen en slovenski skupaj. Je bil v moji vladi sin Vide Tomšič, vodilne revolucionarke oziroma komunistke, ki je bil super minister za energetiko. Ne? In še kaj bi lahko povedal. Ne? In takrat je bil cilj spredaj. Ta glavno vprašanje je bilo, kaj je kaj, ne pa kdo je kdo. Potem, ko je bilo kdo je kdo, je bilo seveda tudi Demosa konc. Ne? In ta naš slovenski skupaj je v bistvu brez primere. Tudi vojna za Slovenijo, jo je težko primeriti še markoli prej, ker una vojna prej, še bolj pa revolucija, sta nas razdelili. Ne? Vojna za Slovenijo in osamosvojitev nas je pa povezala. Ne? In če je 90% ljudi za nek cilj, potem se seveda lahko govori o enotnosti. No in kar mene zdaj muči, je dejstvo, da imamo na oblasti ljudi, ki menijo tako, kot so nekoč menili komunisti in podobni, ne, da svet izboljšaš tako, da izločiš tiste, ki mislijo drugače. Ne, zdaj, pogledajte, kaj vse se je dogajalo že z vsemi temi menjavami. Ne, in to je, jaz v to metodo ne verjamem. To, kako to deluje, smo že videli. Pa ne samo z jamami, ki so še danes polne, z nepokopanimi, ki jih je Jelko omenil. Ne. To ni metoda evropske demokratične Slovenije. Ne. In ta metoda je nevzdržna. Ne. Mi bomo zato plačali ceno. Spoštovana gosta, naš čas se počasi izteka, zato bi vseeno kar nekaj tem smo navrgli za razmišljanje, kje smo danes, pa kje bi lahko bili, če ne bi bili takšni, kot smo. Vajno voščilo ob dnevu državnosti, gospod Jelko Kacin. Državo imamo, srečo imamo in obranili smo jo kljub temu, da so mnogi nasprotovali. Doživeli smo vojaški napad, pa smo že v 10 dneh prekinili spopade zato, da smo se zavihteli za pokajalsko mizo in postali enakovreden partner. Prebili smo se do Evropske unije in do NATO. 2-krat smo predsedovali Evropski uniji. Čaka nas predsedovanje oziroma delo, ne, kot nestalna članica Varnostnega sveta, mi pa tukaj v teh naših zamejenih butalah ne moremo govoriti drug z drugim.
In tukaj se danes, leta 23, dela po kirurških metodah. Odprejo, pogledajo, za odrezat je. In se odreže svet zavoda in se odreže prvega človeka, a imamo koga boljšega? Čaki, najprej odrežemo, pa bomo pa drugo. Na tak način mi ne moremo ustvariti pogojev, ki bi bili enakovredni pogoji za gospodarske subjekte, ki veljajo v Evropski uniji. Lojze je omenil, pri 7,9-odstotnem padcu industrijske proizvodnje v aprilu bi se vendarle moral vsakdo zamisliti, kaj nas čaka v ekonomskem smislu, če ne bomo držali skupaj. Namesto, da bi ustvarili pogoje za rast gospodarstva, za tuje investicije, investitorji gredo iz Slovenije. Oprosti, ker se... tak padec je bil takrat, ko smo prevzeli vlado v Jugoslaviji. Ja, še enkrat. To je zdaj pa koliko? 34 let, tako rekoč. 90, no? 33 let. 34 leto teče od maja naprej. No? In začeli smo s tem, da so nam nekaj vzeli. Zdaj nam nihče nič noče. Sami sebi povzročamo težave. To, da doživimo izpad državne sekretarke na energetiki, ki se, bom rekel, razkrije do konca in pove, da jedrska energija ni stvar prihodnosti in ji more potem predsednik državnega sveta povedati, da so v 80-ih letih se znali odločiti, narediti ta nek, od njega živimo in od njega bomo živeli še kar nekaj časa, zdaj pa ni te vizije, da bi se odločili. Z velikim zanimanjem bom danes spremljal, kaj je povedal predsednik vlade v Krškem. Ampak čas bi že bil, da vidimo 30 let naprej. Ne moramo se pogovarjati o dveh mandatih. 30 let naprej je treba videti, tako gledajo povsod in tako kot bo morala biti Ukrajina v enem letu v NATO, če bomo želeli umiriti razmere, tako se moramo mi odločiti danes za jutri. Bi se morali pred pol leta odločiti, kje na Gorenjskem bo nova splošna bolnišnica, ki je nimamo vse od leta 1896, ko je kranjska industrijska družba ob selitvi železarstva iz Krope na Jesenice zgradila tudi ambulanto, oziroma takrat so temu rekli špital, ne? Pa še danes tega nimamo, ker se ne moremo dogovoriti, ker država noče sprejeti odločitve, kajti bolnišnica je državna. Ni krajevna, ni občinska, ni mestna, samo državne bolnišnice so pri nas. In odločitve ni. In tako se moramo odločiti za našo energetsko varnost in odločiti se moramo za prihodnost naših otrok. Gospod Lojze Peterle. S hvaležnostjo do vseh, ki so podprli osamosvojitev in s posebnim poklonom tistim, ki so dali zanjo življenja, bi si želel, da bi bil tako, kot je bil možen leta 90-91 in še nekaj časa potem slovenski skupaj, da bi z navdihom osamosvojitve našli pot do tega, kar nas povezuje, ker kraljestvo, ki je razdeljeno, piše v Svetem pismu, nima prihodnosti. Mi bi pa bili lahko zgled države, ki temelji na spoštovanju dostojanstva vsakega, ki je vesela svoje različnosti, ki bogati. Torej, želim si, da bi vedno praznovali dan državnosti kot dan slovenskega skupaj in samo, če smo skupaj, lahko tudi skupaj praznujemo. Naj živi samostojna Slovenija. Iskrena hvala, spoštovana gosta, za obisk v našem studiu. Hvala za obravnavo. To je bilo vse v današnji vroči temi, ki smo jo namenili dnevu državnosti. Hvala, ker ste nas spremljali na portalu domovina.je. Naročite se na naš kanal, lahko pa nas berete tudi v tedniku Domovina. Ostanite v naši družbi in se z novo temo oglasimo kmalu. Vse dobro.